Janko, si za? Hvala. Peti ima sem. Andy, a si za? Ja. Vse sem. Vse imaš? Si ti, Mato, za? Čigumijo, cela gora. Katastrofa. A že snemamo! Mato, ti in tvoje ideje o čebuli. Evo, čebulo imam, nož imam, pa tvojo zelo pametno idejo, da če bom že več v čigumi, mi ne bojo solze pretekle na oči. Andy, tvoja ideja, s keksi v ustih, da mi tudi ne bo nič preteklo. Poslušalka je rekla, ne diham skozi usta, so si najdel eno kljukco, bomo novo zadelali. Žal plavalnih očal nimam, tudi to je bila opcija, da ne imam plavalna očala, pa bo to šlo. Tole nemo malo, nemo tole malo lopet, to bo šlo. V glavnem upam, da prvo, kar bom začel s čigumijem, sam dole ne malo pripravimo, ker smo zelo neorganizirana ekipa. To bi mogel ti, Mato, ker si imel tako butasto idejo. A ne, Janko se zabava zdaj. Evo, kak nož si mi dal. Dobre, rečemo, da tole dajmo stran. Dajmo čigumi usta. Malo prežvečemo. Ok, imamo, probamo. Režem čebulo, Mato, pa zraven žvečim, to možeš pokazati. Meni se nič ne rosijo oči. Imam jih konkretno skoraj na tole čebulco. Lej, lepo na tanko, Jamie Oliver, Janko Ivačič. Žvečim dalje, pazi to, žvečim. In dam glavo v natem. Nič se mi ne so zgljel oči, žvečim nam, ej. Popica je dobra, zdaj enkrat ni nič, si upazal. A rezem, režem še naprej. Ok, idemo. Pa škam naredil. Ja, če bom dal stran, pa Andyjevo opcijo. Dam si bom noter, recimo. Ok. Režem, hej, ha? Ha? Ok. Mato, nič ni. Evo, zdaj se mi začel pa suziti takoj, ko sem dal kiks iz uste. To je neverjetno. Imam pa še eno opcijo. Drage poslušalke in poslušalci, gledalke in gledalci, stop. Namesto očal imam tole.